Ocenjujejo, da je poškodovana vsaj ena gorivna palica od več kot 28 tisočih, ki so sestavni del 121 gorivnih elementov v reaktorski sredici. Elektrarna obratuje varno in s polno močjo, saj zaznano odstopanje ne pomeni dodatnega tveganja za okolje in nima nobenih vplivov na varnost obratovanja, so zapisali v NEK-u. Stanje gorivnih palic bodo pozorno spremljali, čez približno mesec dni pa jih čaka redni remont, ko bodo med drugim zamenjali sedanje jedrsko gorivo, vključno s poškodovano gorivno palico.